Jaz bi rekla, da se tudi v Idriji soočamo s podobnimi problemi oziroma z izzivi kot druga manjša mesta. Eden izmed glavnih je pomankanje stanovanj, se pravi stanovanjska problematika, kar je pa tudi glaven izziv za osamosvojanje mladih, se pravi na kakšen način se osamosvojiti, ko pa niso zadovoljene tiste osnovne potrebe, se pravi zaposlitev in pa pridobitev stanovanja. Imamo formalne in neformalne oblike vključevanja, lahko postanejo prostovoljci, nam pomahajo pri realizaciji programa, pri izvajanju programa. Idealno je, da pridejo že k nam z neko idejo in smo jim mentori, se pravi na kakšen način to idejo realizirati. Potem imamo različne oblike plačanega dela, bodi si študentsko delo, honorarno delo. In pa Mladinski center, ki je formalno zveza društev, ima skupščino in pa upravni odbor, katerega člani so mlade osebe. Se pravi tudi en bolj formaliziran način vključevanja. Jaz bi rekla, da je izjemnega pomena, se pravi ključno je to, da spodbuja mlade, da se vključujejo, da se predvsem vključujejo na aktivnosti, ki se izvajajo v lokalnem okolju. Tukaj je mladinski delavec v prvi vrsti nek mentor in pa povezovalec, se pravi mladi in različnimi odločevalci in pa nekak tista umestni člen med, vam rekla, mladimi pa drugimi organizacijami oziroma odločevalci na lokalnem nivoju.